Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sledi resnice, ta trenutek na terenu in sicer sem v enem lepem prleškem kraju, Svetem Juriju ob Čavnici. Razlog je pa preprost, seveda jesen je in jeseni se poberejo pridelki in eden izmed najbolj markantnih ali pa prepoznavnih pridelkov v našem koncu Slovenije so seveda buče. Buče, iz katerih se dela bučno olje in ki so že leta in leta, pravzaprav desetletja, celo stoletja, po nekaterih virih tudi predmet take stranske zabave, buče se izdolbejo, se v njih prižge sveča in to seveda simbolizira razno razne pač te običaje in po nekaterih prepričanjih to prihaja z Amerike, vendar ne, po prepričanju etnološkega društva iz Svetega Jurija ob Čavnici. Tukaj ob meni je predsednik, gospod Ducman, dober dan. Dober dan. Torej, gospod Ducman, vi pravite, dolbenje buč ni iz Amerike, to je tu. To se pravi, da ljudje živijo po svetu v zmoti. Ne? Naj pa vem, buče, ve se odkud bučno olje izhaja, ki je najboljše bučno olje, to je pri nas, daleč najboljše. Ne, ne bi zdaj govoril, kako se bučno olje testira, pa to samo mi imamo pravo bučno olje. In tudi, ker smo imeli prvi bučno olje, smo tudi prvi buče imeli. Ne? In naj vam povem, da to stari zapisi pravijo, ne? Da tudi ta Halloween, ali kako zdaj to vse skupaj imenujejo, ne vem, to se je pač izrodilo, ne, v bistvu gre to za običaj, ki so ga prvi prakticirali hlapci, ne. A hlapci tukaj? To so pravi pomagači na kmetijah, ne. Ducman! Kaj, Mitja? Tekme imam tu! Počakaj, še malo, no počakaj, še malo, malo še počakaj. Ha, to je vaš... To je tudi član društva, ne. Ki je buče... Pokazati hoče, kako se je to takrat še delalo. V glavnem pomagači pri kmetiji, vsaka kmetija imela hlapca. To so bili fantje, ne ravno v rosnih retih, ampak še vedno fantje, ki so bili pri močeh, delali težka dela in fantje, ki so bili samski, ne, ki so bili še na kmetijo. In veste, od naporu tega dela, bom rekel celodnevnega, se jim je tudi, znali so poprijeti za orodje in orodje, tudi njihovo se jim je v skladu s tem napori tudi razvilo. Imeli so, a celo? Ja, imeli so tudi potrebe, tako vsi ostali moški. Ducman! Kaj je, Mitja? Tu imam tekve! Počaki, noči vidiš, da razlagam novinaru, pa ne deli se. Kaj pokažem novinari? Počaki, še malo. No, ker dajte, gospod Ducman, ja? V času tu, 2 do 3 tedne pred vsemi svetimi, ne, so se buče obirale. Ne? In vsak hlapec je 2-3 buče na njivi pustil, ko se je obiralo. Ko si je pustil. Zakaj bom povedal, zakaj? Zato, da si je buče označil. Naredil je luknjo za oke, za nos, za usta. Noci prižgal svečo, to je bilo recimo, to je odganjalo zle duhove in napovedovalo še boljšo letino drugo leto. Ne? Pri tem pravilu, ko je to izdobo, ne, pa nismo uporabljati rok. So malo. Ja, no, in hlapec je s tem dal poziv, da je samski, da je zdrav, da bo dobra letina in je pač tudi samice na ta račun klico. Ne? In to so hlapci... Na velikost luken. Hlapci so v to lepem dnevo popodne vsak na svoji njivi tudi delali. Ne? Ducman! In ob tem spuščali določene zvoke. Kaj je, Mitja? Ja, tekmi imam tu! Pa spovedal si že, kaj je? Luke mu zdaj nareda! Aha, ta vaš Mitja tradicionalno... Ja, on zdaj hoče pokazati, kako so to včasih delali, ne? Idemo ven, mu pokaza! Pa nemo ven, hodli Mitja, če je mrzlo vuni. Če misliš, pokaži tu, samo ne moreš pred njim, ja, tako... Ja, pa res ne bi kazali. Vse se mu obrna! Mitja, ni potrebe, zato ti pravim. No in po teh luknah, ne, samih ok, bom rekel, po fiju, premeru, ne, so tudi samske dekline vedle. Ne, večje oke imela buča, večje orodje, hlapec smel, vede, kaj mislim. In tudi dan speleške dekline rade gledajo buče v oke. Ne. In krasno, pa, hlapec je tudi zbral bučo tak, ki je bila ravno prav zrela, ne, in tudi vam lahko povem, ne iz prve roke, bom rekel iz druge, ne, da tudi ni slabi občutek bilo to delati. Ne, ne na zadnje. Ne. Kaj, vi ste probali, ali kaj? Rekl sem z druge roke, ne? Jasn proba, pa zamogli še enkrat. Dobre, Mitja, pa zem. Hvala lepa, dobre, torej, drage dame in gospodje. Samo jaz ne odovlen. Ne rabiš, ne rabiš. Hvala, torej, do naslednjič ne pozabite, resnica ni plenica. Vendar marsikomu smrdi. Hvala, gospod Ducman. Ducman, njega ne vole.